Tao nè, vai in coda. La pilo pomo, Zele. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogeci. Zjutraj zbudili. Čist, fertik smo. Kamaš to? Hitro pokaži, kamaš to? Mim, ki ima mim, repeka. Rep, ki ima muca. Tu ima rep, muca. Ja, in ti je za repeka, da ziz. A ti? Aha, ti je rekel, da ima tam repa, ali kaj? Oma. A, oma. Gremo ven, ome reč zdravo. Ma, jaz kafe naredim. Ja, mami bo pa kafe naredila. A ti? Ja. Mim. Bomo rekli. Kaj mim? Je mim, na tleh je mim, na tleh je. Ati, dobro jutro za Ati, za dobro jutro moraš dati lupčka, veš? Ker Ati gre pol v službo. Tak, da je ne mogli vse eno, zdaj če Ati gre v službo, ali ne. Lupčko, Adjo. Nečeš dati Adjo lupčka? Ne. To lijem. La, kak je že. Lupčka, daj. Iš, zdaj še pa Atjo. Hvala. Moja draga se počuti na bildano. Če sem le to črta, viš? Pa to... Zato ga črtava, tak? To je dojenček, veš, ko si na bildano. Ja vem, ampak bila sem tak suha, ne? In proti mišice naprej potisne in se ti tak črta narišajo. To ima samo na bildane. Oboj, ne pride ti. Zdaj, ki to narejim, pa gremo pa obleči se, no? Da nauš rit kozalo, vse posod. Ati! Mhm. Kaj? Ati! Zamaj, pa popapaj, hitro. Ja, vzamaj pa popapaj, lahko popapaš. Kaj slano? Slano je, zdaj za zjutraj, jel? Zelo dobri čips. Mama. Mama tudi pride zdaj. Zgodaj, zjutraj, poleti, en čips takle se preleže, ne? Paše pa takle sokeca v roki, pa gremo. Mami je že tu. Mami morma za kitko narediti, vre? Morma je pikno narediti. Mami je toto oblekico zdaj bo znosila tak, da... Če mi je ful všeč, pa ful je udobno. Ker ti paše, ne? Pa ful je udobno. Pa udobno, ja. Ful je udobno. A mam! Vre, Elijam. Gremo mami naredi kitke. First person view. Tak narediš na tri dela, ali? Vem. Ja. Na tri snope, daš tak. In tak, snope. Ti imaš lasiko snope. Ja, zategujemo tak, da, joj. Evo, kiki jo, to gre od rok na easy, viš, lijam to, da se boš naučil, pa boš pa svoj punci pol tak delal, ja, okej? Zrihtala sma mami, čipsa. Zrihtala sma mami kitko, lej, mami, kitko, pokaži kitko, Tomb Raider. Kje pa moj mali? Kje pa bratec? Kje li on bratec? Tu je bratec. Bratec, tamle Aja. V trebuščki. Ba, Aja, lejte bratec. Lejte bratec, to ljubčko. Brateca smo mogli. Ljubčka, daj brateco. Brateco, daj ljubčka, lej. Brateco. Tak, še enega ljubčka. Dva ljubčka moš mu dat. Tak. Priden. Boš imel brateca, ne? Samo imena še nismo zmisli. Tak. Vidiš, ja. Še ime moramo zmisliti, ker ful težko si ime zmisliti. Dajte, napišite v komentare, kako ime bi mi dali za fantka. Razmišljali smo, Liam je bolj ameriško ime, ne? Kot vidite, mi bolj vlogiramo v ameriškem stili, tako da vse pri nas je ameriško, ampak v slovenščini. Tako da rabli bi ameriško ime, ki se ga da normalno izgovarjati v slovenščini. Zelo zakomplicirano, mi smo zakomplicirani, tako da pomagajte nam izbrati eno tako lepo ime, ko bo sedlo drugemu dojenčku, ne? Je tako, Sančela? Točno tako. Mogoče bote pa trofli, pa bomo kjer ga od vas dali. Kako ime? Tako, ko ste napisali. Ne gre čisto običnega. Ne čisto navadno, pa ne prezakomplicirano. To je ful težko. 3 mesece še je, da boš rodila. 3 ali 4? Kaj? 4 še je mesece, da boš rodila.
Tri pa pol meseca še bo rodila? Ja, ne, štiri. Štiri meseca, kako si tu krampala tako fest? To me lijemo krampal. Štiri meseca še je, da bo rodila, pa še vedno ne vemo imena, ker je ful zakomplicirano. Najdite ime tako, ko bo nama ustrezalo. Pač ja, vse bo. Kaj se pa tiče glede gaminga kanala, za vse tiste, ko vete, ima Kiki gaming kanal. Tam streamamo uživo po eno uro pa pol ali pa do dve ure na dan. Tako da idite, počekirate v živo, skor vsaki dan v živo predvajamo, kak igrce špilamo. Z Sančalo smo včeraj igrce špilala Minecrafta, pa smo sekala take bedarije, vi ste se tak smejali, tak ste se zabavali. To nam je v veselje, idite počekirati Kiki Gaming, tam imamo zabavne videje, pa v živo predvajamo. Tako da, če nas čete v živo videti, idite na Kiki Gaming, pa tam napišete, kak je sporočila spode, pa bomo v živo mi reagirali z vami, oziroma se pogovarjali v živo z vami. Pač malo za zabavo. Ti boš tudi v živo, tudi ne? Do zdaj še nisi pil, zdaj boš pa v živo, ne? Bomo igrce špilali. Amam. Bomo dali zdaj za Amam. Kanal Sančo oddaja taki vibe Kylie Jenner look. No! Roza, pinky girl Kylie Jenner. Stop. Daj nari impression Kylie Jenner. Čekaj, zdaj nevim, če mi trofla, čekaj. I'm gonna make this meat for you. Ooh, it's still frozen. You're gonna cook meat for me? I'm gonna cook for you today. First, we put this in the whatever this is called. And then we're gonna throw this away. Zdaj smo pa drago peljali na kosilce. Rojsten dan ma, tako da čestitate. Ja, se drugače me ne bi. Ti boš pa briden tu čičev zravno, pa boš papal zranati, jel? Tako da zdaj bomo se pa napapali, pa šibnemo nekam na Ravglo. Sanja gre tako pogostot v gostilno, da mora vse dokumentirati. Ja, ti pa tudi. Njom, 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 njom. Kaj smo prišli? Kam smo prišli? Na Roglo, Radio Rogla. Mami je čist fertik, Lijan je tudi fertik. Daj, gremo von pa se razmigamo. Mami še bo v avti kar preoblekla, ne? Ker si je dala oblekice brzo tudi pol ure, kaj smo šli na južno. Zdaj pa, treba dati športno opremo gor. Pa, ne, prav fajn je, pa škaj je fajn zona. Wow! To je zdaj trening za mene, ker Lijamčka tule telovadi gor. Zdaj, kak je srihtan. Ne, hote smo ga tak ne zrihtali. Za Ravglo. Mami pa si je jopco gor vrgla na oblekico. Se je rekla, na se mi da, pa je da. Poglejte, tu je pa Slavica za palca, bo Lijamo sedaj prelamala, če napridim. Lepa še piha. Oa, le to, Lijam. Kaka voda, vidiš vodo? Oooo, pa mami frajna voda zaspana je. Tak, da bo zriham, ko je stav. Da bo pojedlo vse skupko je tu. Tu gremo na neko pijačko. Lijam, nekaj smo najdli. G5 antene. Naši si nadzorujejo. Kaj pravite? Se strinjate z G5 ali ne, hitro pišite v komentarje, zanima me. To me ful zanima zale. Takle, prišli smo se mi nadihat poharskega lufta. To je vse, kaj smo naredili, šli en krok v kul. To je pa ure, malo delši sprehod. Nafte zapravili za 10 evrov, da smo šli v gošo, gvar to natko, imamo v kul hiše, imamo kukul, če išli tute goše, zdaj smo pošli še v eno gošo, ampak tuta goša ni ista, ko je naša goša, ne? Ta je poharski luft, ta se splača it, ne vem, no. Nijamo si kje tu začet, ker vitar piha, mrzlo je. Tak, da gremo v delet. Malo drugače sem si jaz to predstavljal. Te pa šibnemo zdaj domov, pa Lijamčko osobo sestavljati. Ker Lijam je dobil pojslico in moramo pojslico skup sestaviti. Je tak, Lijam, da boš danes spal v noj pojslici. Jej, samo omara še nismo kupili, omara še je stara na tem, pa gre je. Juuu, doma smo, pogledajte, Lijamova pojsla je tu vse zapakirana. Gremo zrihtat, gremo ti zrihtat. Ja, gremo. Gremo zrihtat, ne? Boš ti za šraufom cigromom, za šraufa vse skuptal. Ne boš, mami bo, ne? Mami je bila neka pametna, da bo. Ljubčko jim boš dal? Te pa daj ljubčka. Zdaj od mami. Jej! Poglejte mišice od mami, ne? To te mišice bojo dan spojšli si stavljati. Ja, je rekla, ti ne boš nemo. Pa jaz sem napravila kao, da nekaj delam zravno. Izvoli. Šrauf je pa boš stavljala. Jaz pa grem z vunta na pijačo. Adio, se vidimo. Sam se bom, to je pomagal.
Zale je revil Lija moje sobe. Vsi ste morali imeti Lijamo sobo. Tu ima giant ass umaro, ampak... Je prevulka pa že stara, ja, tak da bomo ta vum vrgli. Gledajte, čist pod stropom je. Pač bo, zdaj bodo vsi rekli, vse je ful vrej, umara. Vse je, samo pač... Ne gre notri, gledajte, pod stropom čist je in zasede večinoma placa. Temo pa malo bolj manjšo kupli, za pol manjšo pa bomo dali v toti kot. Nismo še kupli ove omarice. Smo imeli namena, pa ti se pa nismo zeli. Pojstnico smo kupli, zdaj bomo pa pojstnico tudi naredili v kot. Pa dam... Ja, otri, zdaj tudi pa kje deje, durno pot pa otri. Zdaj, zdaj bo mami odrezal lahko te. Mami je rekla, da bi rad, da želi se uči, da je želčna znanja. Želčna sem znanja in gradbeništva. To je pohištvo, a kak se nače? Pohištveništvo. Pohištveništvo. Znanje iz pohištveništva. Okej, odprimo, kaj na tretu? Stiropor smo dala. Stiropor! Jej! To smo si vedno želela. Ooooo, ja zelo tu desk je kukul čez, zdaj pa se izberi, kjer boš mila, pa si lahko nešto poislo. Jeske, tu so pa šraufi, Liam. To imaš lahko ti, na, to imaš lahko ti. Igraj se, igraj se. Veš fakt ti dolazno, bil to ti stiropor po celi pol. Če se boš ti bo spravljala? O, le, kak je lesene deskice, Liam. To boš ti na totih lesenih deskicah spal, kam mišljate, da bo zdržalo tako debelo ritko, imaš lo, laj, tav. Tav na unijesko, to kukil. Eča moča, uuuu. Kaj boš naredila? Da bom pa se stavila, ne? Da boš pa se stavila, kaj ki začnemo? Začnemo na strani številka 5, Sanja. Da kjeri številki zase začne ponovadi? 4. Da se mnoca delaš. Logično, da daje na enki. Kaj? Kaj imamo prvo? Bom ti jaz povedala. Prvo mama. Ogrodje postelja, predvidevam, da je to. Ja, ogrodje, zahteva dva človeka, torej mi jasmo dva. Tretje je tam. O, štretje, okej. Štirje. Štirje, no problema za nas. To bo na easy. Okej, torej ka. Lato, pa veliko lato, daš skup, pa daš tuto lato, pa tuto lato, daš skup. Pa kaj so označe nekike? Ni, dobijena označe. Ta, evo, ta veliko lata, čarna, pa ta mala. Pa pol umejsne late. Umejsne so. Naštepamo, tiste, evo. Umejsne so pa tamle, tam, evo. Ej, to bo easy se staviti. Moje, gremo. Kako že reče, džalo. Gremo. Ogrodja smo zdaj nastavila. Tak, zdaj še pa. Tule bo glavo imel, tu bo stranice, tu noge. Zdaj pa poknemo, še jogi pa je pisla pa. Skoj. Zdaj še pa šraufi, nika je šraufov, enih tak. En malo, za okus je šraufo, da? Tav ne nanucaš, tav ne nanucaš, tav ne nanucaš, tav ne vem, ko je dal. Lepilo bomo vzeli. Vse skup bomo zlepli, bomo pa malo. Tudi 9 kg držite čalo. Cene, moramo zdaj ta vse skup spraviti. Pa gremo. Mami, pazi, ja znaš, ti še tam mobila. Inga, otroga bo pa še na drugi, ako boš padla. Mojstra pri delu. Kaj delaš ljubi? Mojstra pri delu, če ta vzaj šraufamo. Lijan bo pomagal. Boš pomagal šraufa, bomo skup šraufa, ali? Ti bo Lijan prave šraufe poiskal. Tak šraufe, zdaj? Tak, super, šraufo ima. Šino, bravo. Zdaj šraufe malo potegnala po strani, ne treba, viš? Pravi svidar. Ni smijo, da se ponujem, tudi poisle lepijo. Važeš, lepilo, gore. Moderne poisle so tako sestavljene, da jih zalepiš. Ne, to so samo talce narete, ne tako? Ja. Prozija nekak tak, da sem jaz malo bolj kot neuporabna zravn. Sam tukaj, da se reče. Primi, da se držim. Ja, sam tukaj, da držim, čeprav še to po moje ne bi rabila. Pa žreba mi zabiješ dol, da se zlepe vrije. Evo. Fajn nat nabiješ. Upam, da se čarotam, tako sami. Pazi, prst, prst. Evo ga. Točke, so ga narete, to bi ne bile tace. Uspelo nam je zritat ogrodje. Lijanček, tvoja pujseca je že skor končana. Malo še rabimo ostale deske tule zmontirat. Tu lepo pa še dat letvice, pa jovja, pa smo. Ja, zdaj pa finta je, ne, mi dva smo vzela toto pujslo brez... Predalo. Predalo spodaj. In smo dobila cel kup tutih lat. Vemo, za kaj so? Noben ne ve, za kaj so, ni načrtov, ni nič.
kam bi jih lahko dala? Prekratke so, da bi lahko izpode nafilala. Ni nič, nič nismo dala zan, cel kup plat, ki so praktično neuporabne. Ne, nič, ni načrtov, ni več ostalo dobenih šraufov, nič. Vrte, kam mislim, vse smo porabila, tako glupo je načrtah. Ostalo je pa cel kup desk. Dobre, lijam ma sobico, to je važno, da ima pojslico zrihtano. Čakaj, da še zrihtamo, pa spravimo, pa pokažemo picikato. Evo, revil lijamovičkoje sobice. Čakajte, čakajte, vsi, ko ste hteli vidjeti, kak lijama soba zgleda. Nikoli jo nismo pokazali, zdaj pa bomo, ko je zrihtana. Čik, bam, ni še zrihtana v bistvu, no. Pač toliko, da je, da ima sobico, pa da ima omaro notri. Tule ima nekaj igrač, zdaj bomo lahko končno iz tiste dnevne sobe znosa cel kup igrač tule k njemu notri v sobo, ker prej je imel kinder petu v gali, malo tam, malo tam, vse vete, kak je dolgo si zrihtaš to, no, vse pa se odmaš nekaj nametano. Ja, zdaj, ko je končno zrihtano, tu bomo naredili igralni kotiček, lepo tisto podlogico, ogromno igrač bo imel tule, kako mizico še mogoče kupimo. Tu je zdaj trenutno tista omara še, stara njegova, to bomo zamenjali, ker je ful preolka za takega malega otroka, rabi nekaj no manjšo, pa kakve poličke še bomo namontirali, ampak vse s cajtom. Tu je pa zdaj njegova pojslica, ne? Uiii, mala in cozy, oziroma mala, to je že mladinska. Ovi je pa kuma stare, eno leto pa pol, pa smo pa moži, a ti pa ima mi tako kupila. Kak bo on čiliro, samo lejte to, kak je pogled. Liam prije, revil, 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 njegova faca. Vidi, kaj? Kamaz. To je tvoja, malje, tudi pa višja od ati pa mami. Malo pomagamo, lahko pa damo jogi, a tudi malo niže, dolče. Lej, kaj to je tvoja pojzlica? Ne, je pa to tvojo. Tvojo, je to? Ijačko, je. Tu bo zdaj Liam Panko. Tu bo zdaj Pančo, el? Pa preživel vsa tvoja leta mladosti. Tak, super. Ko boš pa veliki se boš pa ocelil k punci, ali pa se bo punca sem preselil, te bomo mogli novo hišo narediti. Ja, že bomo pa res hrabli hišo počet. Je, Liam. A ti? Kaj, uživaš? Ja. Super, če. Kaj? Ajde. Tu zdaj boš ti pančal, tu lahko greš ajo, ajo, veš? Ta. Zdaj pa ajo, ajo, pa lahko noč. Ne še ta hitro, jel? Ne. Ne še ta hitro. Daj, že boš pa užival. No, posteljino še moramo kupiti, ker to smo pač uporabili eno. Tako zdaj za silo. Se vete, kak je to, ko neka dobiš, neka nuja čez vikend, moraš kar nekaj na hitro zrihtat. Tako da še že moja lahko igra. Se vete, si starši, kak je to. Skoči, skoči, skoči. Še, še, še. Aaaa, še bo mami zravno. Mami, mami, skoči, skoči, skoči. Aaaa, samo ne tak fejs, mami bo zlamala pojzlo, ker ta je za naredo za dojenčke, za otroke. Še pa, a ti? A ti pa bolj nežno, tak da poknemo dol v drugi štuk, prvi štuk. Samo kjer je, jogi to. Ja, ne? Se vidi razlika. Vrži se, vrži se, vrži se, vrži se, vrži se. Uuuu, se boš pa lepo šel pančat. Evo. Tu imamo pa Liam kar kopalnico, tako da se lahko je kar stoširati. Evo, na easy. Na splot. Ja? Uuuu, tako da na splot, Liam moje sobe je kar kopalnica. Ja, povej. Pa še veci tam. Kaj? Opa! Še se vrži. Aaaa, šupelca. Rešili smo to. Hvala, da ste gledali naš vlog. Liamček je vesel, a ti mami sta tudi vesela, tako da gledate še nas, naročite se na naš kanal, ne pozabite iti na Kiki Gaming, tam streamamo skoraj vsaki dan, bedarije go delamo in vidimo se krk malo v naslednjem vlogu. Do takrat pa Kiki Family! Čau! Liamček gre spat, lahko noč, ba! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give